Živijo, prva epizoda je bil prihod, druga epizoda, gremo ven, setting out. A jaz sem Crusader, jaz v bistvu zauzemam stvari. Dost kruto, to so ta potovanja Crusaderjev. V glavnem, misija 2, jaz proti škorpijonu. Oba dva imava dva Jurija in to bo zanimiv. Pa lepo začnimo, hvala lepa se tukaj, dobrodošli v nov video. Like, naročite se, hvala za vso podporo in upam, da vam je ta še serija všeč toliko kar meni. Jaz obožujem to igrco, pa danes sem se odločil ker malo bolj snemat, ker sem norc. Ok, kaj imamo zdaj kle? On je pa kle. Aha, no to pa bo borba za naše za območje. Super, saj kaj bom kle le kar tele jabolka imel po moje. Jabolka so dobra ideja. In mi moramo to nekak zdaj zavarovati v bistvu. Ok. Ok. Sam, denarja nimamo skor nič. Kar bomo lahko itale, to so železna, rudniki železa, tako da to bomo lahko prodajali. Železo je kar velik denar, bo pa kar trajal, da prije do nas, pa aha, pa košta ogromen, to pa reš ogromen košta. No daj mi tega, kva je taktika? Jo, kak do povi, koga je taktika? Jaz ne vem, ali samo imamo dost, dober. Te hiter hrano nosijo, veš, jabolka so kar takoj. Ja, bom kar počakal malo na leske, po moje, da bom rabil. O ja, ta že dela, tale bunker klele, ško bom imel teh stolpov. Te stolpi so kar opasni, ker zahtevajo ful več lokostrelcev, kolikor jih imaš, až zuni. Pač kle so v brambi noter, v glavnem, in jih je ful težji ubiti, okej. Tako da bom rabil ful več enot. So, je par taktik v te igrci, kako narediš tele neuničljive, ampak to bomo pol. A, smo že nazaj s to musko. Vse je dobro, ni dobro. Bo ti kar tukaj, samo moramo paziti, da ta ne pošle kakšnega napada, kjer gori, ker teli so kar opasni nasprotniki, tam RT. Zažgal bom nasprotnika, hohoho, kako zabavno. Okej, lesak imamo, to samo pomenjeno stvar. Več železa, to je vse, samo železo. Tako, in železa, 8 železa, lahko malo prodamo. No, vse se kar splača tole prodajati, madone. Ker daj mi. Okej, on je že zapravil vznar, kar je dober. A že napada, lej ga hudiča. Že pušila, jaja. No prav, ti kar napadi nas, imam jaz. Upam, da je to dost obrambe. Bomo videli, paranoja že dela. Ja, daj mi še malo jih. Dejmo lokostrelci, prosim, pa dej mi pol, dej kar pejte sem. Hitar, nočem, dej mi kje uničijo, kar pejmo. Obramba. Strelci, Rickward, strelci, Rickward, sem rekel, ti pa pejt sem. Kam grede zdaj? Ej, palil ste jih. Stranil moj, dobar je, obranil smo, vse v redu, ljudje, varni smo. Hohoho. Ješko vse pa obran, madonca. Ej, gremo bliži zdaj, kaj bojo oni nas? Gdje da pošlem tako ene štir tukaj, le sam da jim tole proizvodno uničimo. Aha, vidiš, leke imajo te z baklam, te za kurjo, te so opasni. A da mlo že kle? A nisteš, dej malo hitrej to ruvite, no, prosim. Železa imamo že ogromen. Ne toliko spet. Kar pet bliži, jaz se vas ne bojim, sam tako bom njegovo ekonomijo uničil. Jaz tudi lahko kle ti zažgem, kvaj. A majster, aja, on ima pa kamnek. Mater, on ima pa ogromen kamno. Aja, zdaj sem pa to. Aha, okej. No, bomo videli, kaj bolj. Ja, nimam dosti. Ja, daj mi še en domek, rabim populacijo. Pa kar dajmo začeti. Opa. Okej, to bo velik železa. Sam ne moram paziti, kako to polagam, ker veš, lahko tudi zapreš pot, da drug ne more. Kle se prav ne vidi, kaj sem na robu mape v glavni. O ne! O, joj, svaka njemu čast. Dej mi to, ta gasilce mi dej. No, dejmo malo hitrej, madona, strelci, glupi. Ja, ful dober. Fajn. Iz kje so ti? A je, so iz ten gor pršala koga. No, dej mi še malo kle strelcev. No, dej te kle ubite, prosim, preden. Fajn. Dobro, da imam tekle. Fajn. Ojoj, pa je šlo vse. Ja, zdaj še pogasiti tega ne moramo. A bo? Ja, kje mu je grad? Ja, pa mi je šlo zdaj le nekoliko 200 lesa stran. A ja, te še kar napadajo tam gor. Pa kva ga niso ubil, halo? Dej no. Dejmo strelci, ne biti zdaj takole. Hecni malo.
Madonca, dobro je, dobro, zato drugega nasprotnika mu kar gre. Ja, fajn, zdaj fajn. In moram pa to vse na novo zgraditi, ali koga. Ja, kako dobro. Upsi. Daš, kaj imaš lukne v ščitu in potem se pa to zgodi. Ješ kva, daj mi kar kup les. To je investicija za prihodnost. Kar kup. Ja. Železo. Zdaj imam obrambo, zdaj ne bojo več pršal k meni. Dobar je. Ja, ja, pa daj še eno tole. Še dva dome, kam mi daj. A da mlok zdaj tokle. A ja, glih tako, da ne paše, ali koga. A, kip, sam mal. No, da umaknem se, da umaknem se. No? A, tako tu, Prav. A tako bomo, prav, daj pej ti malo bliži. Pejte vi bliži, superca. V redu, v redu, brez problemov. Smo popravili, vsej guči. Hrane dost dobivamo, dobro. Klega pa napadamo, da mu še to hrano uničimo, a? Kva je, no? Už ti mene, kle hecov. No, spet te požigalce pošila. Prav, prav, ti kar daj. Sam zdaj imam jaz obrambo, plus te kle. Vse sem jim uničil, sam še železo imajo tam gor. Ne železo, kamen. Pa les. Ogroman kamen, mater. Okej, okej, mi smo nazaj. Aj, hitrost je domač, dober. Mi smo nazaj, ljudje. Zdaj pa sam vojsko počas gradimo. Upam, da mi je... A koliko pa ima on? A sam 29 vojske? A jaz je sploh nič pametnega nima, da bi me napadil ali pa karkoli. Tudi na obzidju nima nič kaj pametnega od strelcev. Eh, tudi prav. Daj malo bliži. Še enega, ki smo ga uničili. To zmaga je zagotovljena. Zdaj moramo sam dobiti dost moči, da ga lahko uničimo in tako. Čakmo, kaj če jaz te dva uničem, gledam lahko z jih dva. Tukaj en, aha, vidiš, bolj učinkovit. Aha, geni. Čak, jaz moram paziti, ker mi les bo malo problem. Ni panike, imam že toliko železa dobivam, da bom lahko kupoval les, cool, cool. Še več železa rabimo, to je dost premalo. Rabim tone. Ej, aja, dobro, se zdaj imamo, hrana mi zginja, sem smo postavili vse v redu. A bi še kje lahko? Ah, sem klepa. Ja, dej mi kle še enega, če bo kaj pomagal, no ajd. Vse imam tega za obrambo. Dobar. Dej mi še enega kle dol pošel, za ekstra obrambo. A jaz bi lahko tudi v bistvu to kle izkoristil. To sploh ne vem, kva je to blato. Pitch rig. Kva je to sploh? Kaj je no blato, a ni no. Ne vem. Sam je dolga pot, ne vem, če se mi glih splača zdaj. Bom najprej železo se bolj splača. Lej, toliko gnarja je železo, no. Rekrut snedet, jaj, ali dje rabaš, ja razumem, no razumem. A lahko, aj kle dost placa? Ne, ni. Ne, kle, ne, ne. Kaj neki, jaz bi več hlane. Ej! Čak imal, peva sem. Pomagat. Pomagat si moramo. Ne morjo me, ne bojo me, jaz imam več vojske, ne boš me. Kam pa so še, aja, to je bilo to. Dober napad, orang je bil. Dej mi za vsak slučaj še par jih tukaj za ekstra, super. Ne, ne, vse je dober, ljudje. On bo umrl. Vojske se mi povečuje, sam ne bi toliko bliz, da mi te začnejo streljati. Lorim pa še malo bliži. A, videl, zdaj pa že malo preveč, ko me iztolpa. Bom bil klele, takole, direkt, superca, da večina ljudi, ki grejo ven, lahko direkt, pič, pum, haha. Kruto, ampak vojni čas je, ljudje. Cool, okej, denarja na tone, zdaj pa lahko počas, koliko imam že kaj? Je tip nima nič več skor. Moje daj caj, da gremo mi počas naprej, a ne? Veš kva, daj mi, vi pejte kar klele gor, prosim. Iz klele, pet gor, gor pet, superca. Bom jaz iz vseh strani spet malo napadil, ne? Ja, rabite jih, ja. A ja, se res inženir je bilo, ki imel, da malo njihov obzidje uničem. Obzidje, nevaren, sam zdaj moram kamne kupvat, ker jih imam bolj malo. Če, koliko imaš že ti range-a? Dej, pejte s... Ja, kje ste zdaj? Pejti... Ja, neki hoče, dej mi še dva, da jih imam 12. Pa denar bomo rabil, železo se proda, super. Nahno tahta Amrik. Če gremo do semle. Ja, smo, ja, pomerimo se. Dobar, bo te kle nekaj. Ja.
Priklelje puštav. Wow. Ej, strelajo nas, alo. Alo. Pet malo bliži. Nočem, da me strelajo iz tam. Zdaj pa imamo trebušej. Lezi to. Hakapunk! Ustrel kamen. Ko pa to šterje, pa cel stolp takoj uničijo. Sam tam ima itak neomejeno kamna zdale, kakor ga tam dobiva, tako da bo po moje vedno popravil. A ga ima sploh? Ne, se ga nič nima. Kva? Ta tip ima prav praznov se, ali? A pa ne vem, no. Dost slabo, prijatel moj. Dost slabo. Kupi. Okej, zdaj se pa pripravimo. Čas za napad. Še eno rundico. Vojakov naredimo, ko imamo glik dnar. Pa par mečevalcev bomo rabili. Tarikon to vil. Kaj dobro govorijo. Ne smem preveč ponavljati, bom čuden zvenel. Ne bo je cancelal. No pa mamo, kaj mu dela? Neč več ne dela, sam še brana se lahko. Pej, vi gremo iz klele gorja, da bomo kle odzatna pa, a se tom ben sploh ne dela. A ja, dejansko ima ta glup vhod narejen, da je lahko samo izod od spredi ven, ne pa da bi imel še en vhod v zadi. Wow, wow, talenci, bravo. Svaka čast. Ne, ne, uničil bomo to. Uničil. Vojska? Ali smo? Pejmo vojska. Gremo. V napad. Pejmo ga. Dejmo ga, ne glejmo ga. Ja, je napadajo nas sam na morju. Tu če imajo grade, nimajo dosti obrambe. Nje. Jaz imam katapulte. Jaz imam katapulte, model. Ejmo malo bliži tukaj, tako. To smo uničil. Ej, še kaj treba? Zdaj imamo lahko vedno bliži z našimi strelci lepo, pa tega sam uznač, pa gremo gasa. Napad, kaj, s kem imaš še? Tukaj odzad nekje, tudi prav, na, pejt bliži, pejt bliži, in to je to! Skorpion, umro boš, preslabš si za mene. Sam kukar vidite, je bil malo boljši kukar v prvi misiji, ne, tako da grejo stopne, pa bo pa več nasprot, ugromen, na konci 7-1, ali nekaj tazga, sem 6, ali koliko. Kje ste? In so že gor nagradov in majster je mrtv. Čau, čau, škorpijončuk, jaz sem tebe pičil. Jaz sem mrago, ja, hvala. Sem 16 mih je ubal, jaz pa njegovih 151, dem. Daj to, trikrat več narja skor, pa hrane, Lekaj imamo skor isto železa, on pa kamna, sam da je železa ful več vreden, kaj ga prodaš. Tako da je on ful slabo delo. Ja, evo ga, to je to, misija 2, hvala lepa ste gledali, upam, da ste uživali, se vidimo v naslednji misiji. Aj, čau, bav.